Uroš, lep pozdrav. Lep pozdrav. Danes bova kaj na mesto številk seštevale črke. Danes naj očaka ena uganka, ki se reče kriptoritem in sicer ima račun, v katerem so cifre zamenjene z črkami in mora ugotoviti, katera črka pripada kjeri cifri. To je tvoja naloga. Jaz bi začela v drugem stolpcu, ker se mi zdi kar nekako logično, da če B nič, pomeni, da je nič plus C ostane C. Ok, to je legitimno razmišljanje, ampak če je B nič, potem se ta tretja številka začne z ničlo, pa tudi A plus A bo mogel nekako biti nič, to nam nekako pripele v protislovje. Pa obstaja še kakšna druga možnost sploh? Obstaja. Če sta C in B v seštevku večja od 10 oziroma 10 ali več, potem v prenosu dobimo 1, kar pomeni, da je lahko B tudi enak 9. B enak 9 plus 1 in potem dobiva res C. Zdaj pa nadaljujeva v tej vrstici. Sam, če je B 9, pomeni, da se mora tudi verjetno seštevek tega prenese naprej. Tako se prenese naprej in imava A plus A plus 1 je 9. A, koliko je torej A? A 4. Je 4 in potem imava 9 plus C je 14. Je torej pa C 5. C mora biti enak 5. In tako sva dobila edino možno rešitev tega kriptoritma. Pa ni tako zapleteno, kot je bilo videti na začetku. Hvala, Uroš.